Franček in zlomljena roka. Franček je znal seštevati in si zavezati vezalki, znal je voziti kolo in s prijatelji igrati bejzbol. Nekega dne pa Franček ni več mogel početi svojih najljubših stvari. O, to je prima! Wow! Tega še nisem nikoli videl. In zakaj uporabljaš to napravo, kadar kuhaš jajce? Ko ves pesek steče na dno, veš, da je jajce ravno prav kuhano. To je pa res zanimiv predmet, zajec. Dihur. Tvoja mama je rekla, da boš malo zamudil. Medved, poglej to. Kot vidite, si je Dihur poškodoval roko. Mogoče nam bo kaj povedal o tem. Povej, Dihur. Ja, povej, Dihur! Kaj se je zgodilo? Peljal sem se s kolesom in to res hitro, ko sem zadel kamen in sem zletel po zraku in padel na roko in si jo zlomil. Ojoj! To je pa zabolelo. Ja, res je. Potem sem šel k zdravnici in mi je na roko dala mavec. Trd je kot kamen. Prav zares, lisjak. Kosti drži v pravilnem položaju, medtem ko se celijo. Ga lahko primem? Aha. Tak zvok ima kot oklep. Glasbena šolska ura. Čudovito. Fant, to je res prima. Jaz sem. Pa jaz! Za Bobrovko. In zdaj napiši 20. Hvala, Bobrovka. Malenkost, Dihur, rada ti pomagam. Jaz sem desničarka, zato vem, kako težko je pisati z levo roko. Dihur je zdaj v središču pozornosti, kaj ne, medved? Ja, lisjak mu je olupil pomarančo in gos mu je dala piškot, Bobrovka ga je gugala in midva bova končala njegov vulkan. Saj sem mu tako hotel pomagati. Tudi jaz bi rad imel mavec na roki, medved. Kaj res? Ja, vsi bi mi risali nanj in vsi bi bili pozorni do mene. Ampak najprej moraš imeti nesrečo, preden dobiš mavec. Rad bi mavec, ampak nočem se poškodovati. Franček, spomnil sem se, kako ti lahko izpolnim tvojo željo. Miruj, Franček, preveč se premikaš. Tak čuden občutek je. Dobro si naredil, medved. Hočeš reči doktor Medved. Ja, doktor medved. Au! Bolj boš moral paziti, saj nočeš imeti nosa v mavcu. Franček in medved sta že celo večnost v lopi. Le kaj naklepata? Ja, morda bi moral... Ojoj, poglej, kaj je naredil najin sin. No, Franček, sveta nebesa, je vse v redu s tabo? O ja, Brez skrbi, jaz sem ga zakrpal. Kaj se je zgodilo? Si imel nesrečo? Povej, Franček, jaz sem pozabil. delal sem se, da sem orel. In odletel je naravnost Gori, visoki gori. In potem... In potem se je zgore zvalila ogromna snežena kepa. In me je povozila. In krak. In potem... Sem mu dal gips na krilo, mislim, na roko, da se bodo kosti prav zacelile. Ja. Videti je, da sta bila zelo zaposlena. Opravil si precej veliko delo, medved. Hvala. Lahko malo pomigaš s prsti? Precej nedolžno zgleda. Saj ni pretesno, Franček? Ne, v redu je. Pridi, medved, se greva igrat. Dobro. Spomnim se, kako se je enkrat vas polepil z obliži. Bilo je smešno, dokler jih ni bilo treba odlepiti. Upam, da gre papirna kaša lažje dol. Prima je, Franček. Medved ga lahko tudi tebi naredi, če hočeš. Ja, zabavno je. In dober sem. Celo Frančkova mama je rekla. Nisem prepričana, da ga hočem. A lahko voziš kolo? No, poskusil sem, ampak ni šlo prav dobro. Lahko splezaš v našo trdnjavo?
Tudi to je težko, ker moraš uporabiti obe roki, kot plezaš na drevo. Kaj pa lahko počneš? Veliko stvari. Prijatelji ti lahko kaj narišejo nanj. Ja? Saj smo že. Že vem, lahko lomiš palice, pa še bolite, ne? Ja, poglejte. Višje jo drži medved. Poiskal bom drugo palico. Se gremo raje kaj igrat? Ja, prav. Tale je dobra. Glejte tole! Hej! Ja! Hej, ste videli to? Kaj bi zdaj rad počel, Franček? Lahko me voziš z vozičkom, ali pa me lahko spet gugaš. Ne vem. Zakaj ne snameš mavca, da bi šla voziti kolo? Nočem ga še sneti. Če ga pustim, se mi zvečer ne bo treba kopati. Pravzaprav sem postal lačen. Domov bom šel pogledat, če je že večerja. Nasvidenje, Franček. Adijo, medved. Au! Si prepričan, da je prav, da lezeš gor? Zakaj ne bi imel piknika kar spodaj, Franček? Ko boste pa vsi jedli zgoraj. Sva že na vrhu. Težek si, posebej s tem mavcem. Tajno, medved, samo še 4 stopnice. Mislim, da je to vredno več kot en sam piškot. Mogoče bom pa imel piknik kar na tleh. Dobra ideja. Au. Tvoje kosilo, Franček? Najbrž moram ostati spodaj. A vseeno daš piškot? Saj si me spravil samo do polovice. Ga bom pa vzel samo pol. Umakni se, gos, prehitela te bom. Kako ti gre, Franček? Oddahniti si moram. A me lahko pelješ, medved? Oprosti, Franček, sej veš, da tega ne smem. Kaj, če bi vzel svoj tricikl? Tega bi pa lahko vozil z mavcem. To pa ne. Kar pojdi, ujel te bom. Dobro, sej bom šel počasi. Še vedno imaš svoj gips, Franček. Ja, In? Je zabavno? včeraj je bilo. Hej, Franček! Živjo! Živijo. Mi gremo plavat. Greš z nami? Plavat? A res? Ja, zakaj zdaj ne snameš mavca? Skok v jezero te bo v trenutku ohladil. Prav imaš. Nočem več te reči. Sneti bi ga moral že včeraj, ko nisem mogel spati. Nasvidenje, fanta. Jaz ne morem plavati. Ga boš snel ali ne? Hotel sem, ampak mislim, da ga bom še malo obdržal. No, potem ne greš plavat. Danes ne. Kar pojdi, medved, se dobiva kasneje. Živjo, dihur. Mislil sem, da greš plavat. Premislil sem si. Se greva skupaj igrat? Ja, z veseljem. Voda je tako mrzla. Voda je prima. Žal mi je, da sta vse zamudila. Tudi midva sva se zabavala, ne?
Ja, in to ni tako lahko, če imaš zlomljeno roko. Lažje pa je, če imaš prijatelja, ki ve, kako ti je.